Dober dan v naši družbi, pravzaprav še zadnjič v letošnjem letu. Moje ime je Tina, sem vodja tržnega komuniciranja in bom danes zopet z vami v vlogi moderatorke. Bomo pa danes govorili o data storytelling kompetenci in njenem vplivu na razvoj data-driven okolja. Dejstvo je, da še tako napredna orodja ne služijo zares svojemu namenu, če uporabniki niso, bom rekla, ustrezno usposobljeni za delo z njimi. Zato vam bomo pa danes mi pokazali, na kakšen način pa mi usposabljamo uporabnike naših rešitev. Samo demonstracijo in več o tem seveda pa bo izvedel naš direktor, strokovnjak z področja implementacije poslovne analitike v podjetja in seveda izvajalec že mnogih coachingov, BI coachingov, data storytelling delavnic, Rok Pirnat. Rok, lepo pozdravljen. Živjo, Tina. Živjo. Kako si? V redu. Odlično. Ti? Odlično. Pripravljen torej za naslednjo uro. Malo v teh webinar zgodbah vedno zanimiva. Smo veseli, da si z nami po več kot eno leto, je že tega, leto pa pol, kar si nazadnje imel webinar. Tako da smo veseli. Rok, preden ti predam besedo, naj nas na kratko predstavim, kdo smo, kaj počnemo, namreč danes je z nami kar veliko novih gledalcev, novih udeležencev, ki še niso bili z nami. No. Tako da, ja, kdo smo, kaj počnemo? Sama ekipa B2 BI se pravzaprav ukvarja s celovito vpeljavo poslovne analitike v podjetja. Pravzaprav se ukvarjamo z razvojem podatkovnih skladišč, se pravi z zajemov podatkov in njihovo transformacijo za nadaljnjo obdelavo. Potem del ekipe se ukvarja tudi z razvojem BI sistemov, se pravi s pripravo podatkovnih modelov, izračunov KPI-jev in pa vizualizacij. En delček ekipe potem seveda svoj čas nameni tudi precej razvoju in implementaciji napredne analitike, en del ekipe pa tudi razvoju analitičnih kompetenc oziroma izobraževanju. Ena od izobraževalnih aktivnosti je tudi tale današnji webinar, tudi data storytelling delavnica, o kateri bomo slišali več, je del naših izobraževalnih aktivnosti. Tako da toliko za enkrat o nas. Rok, edino, kar bi še prosila, bom aktivirala eno kratko anketo, kjer bomo preverili, se pravi, na kakšen način naši gledalci danes analizirajo svoje podatke poslovanja. Pa, evo, izvoli, predajam besedo. Ok, se pravi, zdaj bomo dobili eno anketo, drži? Tako. Drži, ok. Prosim, to anketo bomo tudi pokazali takoj rezultate, kakšno poslušalstvo danes tukaj, kaj uporabljate. Je kar pomembno, no, tudi mogoče, da dobim malo občutka, koliko je že ljudi z izkušnjami iz Power BI-ja. Tako da sicer pa, kaj bo današnja vsebina? Zdaj, mi tukaj v B2 BI zagovarjamo en koncept data-driven razvoja, ki pravzaprav je en tak preprost koncept, ki pa preverjeno deluje in ga bi na kratko predstavil. Potem pa se bomo znotraj tega koncepta spustili v pravzaprav data storytelling, kaj to je, kako se to dela, kako se razvija te kompetence, skratka, to je pravzaprav danes osrednja tematika. Če bo kakšno vprašanja in pa še na koncu ena anketa. Zdaj, za tole prvo anketo pa mislim, da bojo zdaj že rezultati, ne? Ja, majčkeno še dajva počakati. Prav, lahko nadaljuješ, pa ko bomo zaključili z anketo, se ti javi, prav? Prav, dogovorjeno. Potem bom pa zdajle prevzel ekran in sicer Rok, lahko dodam samo, mogoče imam občutek, da si pozabil omeniti, vkolikor bodo se porajala vprašanja, v polje Q&A se jih vtipka in mi bomo sproti odgovarjali. Tako da ne pišemo v chat, ampak Q&A in mi v živo odgovarjamo potem na vprašanje. Prav? Super, ja.
Vprašanja zelo zapeljena. Super, zdaj pa gremo kar v akcijo. Se pravi, kako mi razumemo data-driven? Data-driven je pravzaprav sestavljen od 3 elementov. Prvi element je pravzaprav podatkovna analitika. Podatkovna analitika v smislu tega, da je pravzaprav zadeva zelo, zelo avtomatizirana, je to ekosistem, ki pravzaprav zelo predvidljivo in sistematično obdeluje podatke. Potem drugi element je interpretacija podatkov. Namreč velikokrat z našimi naročniki opažamo, da se zgubljajo v samih Excelih, v obdelavah in tako naprej in pravzaprav na koncu zmanjka časa za samo interpretacijo. Se pravi, pravzaprav izločiti neke odklone, neke posebnosti, neke razlage delati in pravzaprav pripraviti neko argumentacijo za samo odločanje. Če sprejemamo odločitve na podlagi podatkov, potem so pravzaprav te naše odločitve bistveno bolj argumentirane in je zaradi tega se management, pa tudi širše okolje v podjetjih, lažje odloča, hitreje odloča in takšne organizacije so bistveno bolj agilne. To opažamo, ko pravzaprav preidejo v te faze. Zdaj se bom samo za kratek čas spustil samo na tisti prvi delček, mogoče, če se vrnem nazaj, se pravi ta podatkovna analitika. Namreč ta ekosistem je vendarle izjemno pomembno, da je kvalitetno zasnovan. Zdaj, tukaj jaz ne bom s kakšnimi težkimi arhitekturami pa tako naprej, ampak eno zelo preprosto, visokonivojsko shemo, ki jo pravzaprav celoten analitičen svet nekako zagovarja in v takšni ali drugačni tehnologiji, doktrini, kakorkoli že, pridemo do nekako teh 4 kvadratkov. Prvi kvadratek so podatkovni viri. Jaz še nisem srečal organizacije, ki bi imela samo en podatkovni vir. Ja, navadno je res en glavni, primarni, ampak slej ko prej se pojavijo še drugi specializirani pogledi. Naprimer, danes se bomo dotaknili tudi konkretnih primerov analitike v HR-u, pa so to ponavadi že kakšni drugi sistemi, ni samo recimo ali SAP ali Navision ali kakršenkoli drugi sistemi. Se pravi, podatkovni viri so prva kockica. Tam imamo pravzaprav cilj, da dobivamo čim bolj kvalitetne podatke. Velikokrat rečejo, ja, mi moramo pa dobiti kvalitetne, nekaj narediti na tem, da bomo kvalitetne podatke šele pridobili. Tukaj vedno kurali jajce, z analitiko naredimo zelo veliko čiščenje podatkovnih baz, tako da velikokrat je pravzaprav tudi to en dober pristop, kako urediti baze. Ampak, ko imamo podatkovne vire, te podatkovne vire prekopiramo v eno ločeno bazo, ki ji rečemo podatkovno skladišče. To je pravzaprav analitična baza, ponavadi ima, ko bi si predstavljal, ko je več prekatov, skozi katere pravzaprav potujejo podatki in v vsaki fazi so lepše urejeni, bolje obdelani in pripravljeni za uvoz v analitične modele. Se pravi, analitični modeli poskrbijo za to, da se neki surovi podatki, ki so sicer lepo pripravljeni za analizo, preračunajo. Naprimer, čist finančne kazalnike, EBIT, EBITDA in tako naprej, to so pravzaprav formule, ki morajo se zgoditi. Ali pa si bomo pogledali recimo OEE v proizvodni, Overall Equipment Efficiency, je pravzaprav definicija, kako se neke podatke pravzaprav izračuna. In ja, vsaka organizacija ima svoja specifična pravila in ta pravila je treba potem tudi tukaj noter ustrezno preračunati. In potem je še zadnji del, je pa vizualizacija podatkov, ker če je vse prej lepo urejeno, potem je tudi vizualizacija lahko zelo govoreča in uporabna. Zdaj, jaz velikokrat slišim, ko rečejo, to pa tisto pol samo malo naklikamo, No, mislim, da dober analitični sistem ima dovršene tudi vizualizacije in da se tukaj je treba vzeti čas, premisliti in je to pravzaprav cela znanost. Tako da ne na koncu reči, to pa samo par grafov vržemo, ampak dajmo se tukaj res potruditi, zato da potem podatki začnejo govoriti. Skratka, zdaj smo govorili o tem ekosistemu podatkovne analitike. Kasneje, ko bom delal konkretne use case, boste videli, da
kako lahko to tehnologijo pa pravzaprav ekosistem na različne načine uporabljaš. Recimo en konkreten primer bo tudi, kako se s Power BI-jem pravzaprav lahko navežemo hitro z Excelom navežemo na Power BI in delamo live analitiko tudi v samem Excelu, ne? Ker nam omogoča neko polje what if scenarijev in tako naprej. Zdaj bomo pa se nekako spustili v globino interpretacije podatkov. Živijo, Rok. Živijo. Veš kaj, bi jaz zdajle predlagala, da deliva rezultate, ker se majčkeno tudi navezuje na to, kar bo zdajle v resnici povedal, ne? Vidite rezultate? Ja, jaz jih vidim in če preberem, vidim, da se pravi Excel je kar precej množično uporabljen, seveda. Potem imamo Power BI-ja 22%, super. Tisti, ki ga že uporabljate, upam, da boste danes dobili kako konkretno dobro idejo, kako neke stvari narediti, drugi pa, da se boste seznanili z samim orodjem. Ok, in potem še malo kombinacije, no, saj to je verjetno malo za sešteti. Vgrajene v ERP-ju pa ni kaj dosti tega, čeprav v praksi tega relativno veliko srečujem. Super, hvala Tina za tele rezultate. Mi pa pojdimo naprej s tole sliko. In sicer ta slika pravzaprav hoče nekako prikazati to, da velikokrat imamo, če gledamo na zelo visokem nivoju določene kazalnike, kar zeleno barvo, pa rečemo, super je, kazalnik je dosežen. Ko pa se spustimo malo v globino, pa rečemo drill down, pa vidimo, da imamo znotraj tega pa veliko enih ovir, enih preprek. In dobra vizualizacija je pravzaprav to, da ne da pokaže samo, da je nek rezultat dosežen ali pa ni dosežen, ne nek KPI, ampak je pravzaprav vizualizacija, ki ti omogoča, da pokažeš, lej, tukajle je pa skala, tukajle je voda in tako naprej, in da pravzaprav potem v samem odločanju najdemo prava orodja ali pa prave načine, da bomo pravzaprav tisto škrbinco zapolnili. Tako da meni taka res fajn je, zaradi tega, ker je ta drill down tukaj tako močno izpostavljen. Zdaj bi šli pa pogledati kar na naš demo portal in pravzaprav mislim, da bi bilo dobro, da nekako, glede na to, da imamo veliko danes novih poslušalcev, pravzaprav, da mogoče malo predstavim samo okolje. Zdaj, Power BI je del okolja Office 365. Se pravi, lahko je to samostojna aplikacija, torej, da imamo samo to, ali pa imamo pač še druge aplikacije tukaj le na voljo. Zdaj, ko pridemo v sam Power BI, imamo pravzaprav nekako, ko bi rekel, delovno okolje so delovni prostori, workspace, ki so pravzaprav od Microsoft Teamsov oziroma celega okolja M365. In v te, se pravi, delovne prostore nalagamo vsebino. Vsebina so pa analitični modeli plus vizualizacija gledano iz prejšnjega. Zdaj se prihaja Fabric, ki je še popolnoma nova dimenzija, ampak mogoče kdaj drugič na kakšnem drugem webinarju več o teh stvareh. Ampak, ko pa pravzaprav imamo vsebine zgrajene, ko smo razvili neka poročila, je pa zelo, zelo fajn, da to spakiramo v aplikacije. Tako da opažamo, da tudi tisti, ki veliko razvijate v Power BI-ju, na koncu vendarle redko se odločite tudi za ta korak, da spakiramo vsebino v samo aplikacijo. In jaz imam tukaj več aplikacij. Mi se bomo danes spustili v Demo BI. Zdaj, kaj si pa lahko tukaj predstavljate? Recimo, če imate več podjetij, bi lahko bilo za vsako podjetje ena takšna, če imate, lahko bi celo imel več oddelkov, pa bi rekel, za vsak oddelek bom imel eno tako aplikacijo. Čeprav je smiselno, pri res velikih podjetjih narediti tako na tak način, pri malo manjših pa bom pokazal, da so mogoče bolj primerni audienci oziroma javnosti. Ok, zdaj se bom spustil noter v ta paket vsebine in v bistvu lepo vidim na levi strani, da se mi je prikazalo kazalo. To je že ena prednost, če uporabljamo aplikacijo, dobimo tako lepo kazalo, kjer imamo več
poročil, ki imajo znotraj sebe več pageov, več strani, ne. Recimo, če tukaj rečem prodajo, pa jo razgrnem, bom videl notri, da imam cel set teh strani, ne. Okej, ampak primarno pa je pravzaprav, da imam en tak generalen dashboard. Naša dobra praksa pravi, da imamo pravzaprav za vsako področje. Zdaj tukaj nekako probamo simulirati nekako, kako bi tem rekli, executive dashboard, ne, kjer general manager oziroma širše vodstvo, kolegi, ne, lahko pregleduje po posameznih oddelkih ključne kazalnike, ne. Zdaj tukaj tudi vidimo, ne, recimo primera, ne, kad določeni so pobarvani z rdečo, določeni pa celo nimajo cilja, ne, se pravi, barva se določa na podlagi tega, ali je cilj dosežen ali pa ne, in še treba je postaviti tudi definicijo, ali je več dobro ali je manj dobro, ne, se pravi, pri stroških je navadno logika, ne, da če so stroški pod ciljem, da je to dobro, a ne, pri prodaji pa ravno obratno, ne. Imamo pa recimo primere, ne, ko kakšne kazalnike šele razvijamo in imamo tukaj recimo število aktivnosti, a ne, 657 prodajnih aktivnosti smo izvedli in pravzaprav še ne vemo, ne, ali je to dobro ali ne, in včasih določene metrike, rečemo, opazujemo nekaj časa, zato da potem šele dobimo neke prave orientacije, kakšna naj bo pa ciljna vrednost, ne. Okej, z posameznim klikom na dashboardu, recimo jaz bom tukajle vstopil v veleprodajo, prodajna vrednost 2022 versus 2021, s klikom na ta plošček se bom spustil nivo nižje, ne, če se zdaj spomnite tiste moje slikce, ki je prikazovala ravno črto, ne, kaj je kazalo? Kazalo je, da v bistvu imamo zelen kazalnik, torej vse dobro in se ne rabimo s tem ukvarjati, ne. Če pa pravzaprav kliknemo na samo poročilo, ne, in začnemo malo raziskovati podatke, pa bomo videli, da imamo ogromno enih priložnosti za izboljšavo. No, kako nekako mi gradimo poročila je, da imamo tukajle na levi strani zgoraj nekako ključne kazalnike, vedno na vrhu tistega, na katerega sem kliknil, potem pa ABC klasifikacija artiklov, partnerjev, tukaj vidimo realizacijo po mesecih, po trgih, po partnerjih in tudi po key account managerjih. V desni spodnji tabeli je navadno neka vsebina, ki je največji detajl. In pri nas je to produktna skupina, a ne, teli pluski pa nakazujejo, da je znotraj produktne skupine tudi artikel. Če recimo kliknem tukajle na tale plusek, bomo to tudi videli, tako da zelo hitro z drill downom pridem do te globine, ne. In Power BI je pač znan po vrhunski vizualizaciji ravno zaradi tega, ker lahko klikamo po grafih. Če kliknem na marec, so se vse ostale vizualizacije prilagodile na moj izbor. Se pravi, in to je prva, kako bi tem rekel, kompetenca, a ne, uporabe interaktivnih poročil, je, ja, seveda, tisti, ki razvija poročila, mora premisliti, da so povezave med objekti smiselne in logične, a ne, in ja, potem je pravzaprav veselje klikati po posameznih vizualizacijah. Torej, ko kliknem na Slovenijo, so se mi pravzaprav prikazali vsi grafi oziroma vizualizacije temu primerno. Če z miško vzamem takole, da s povlekom pravzaprav zajamem več palic, ne, potem bom pravzaprav tako hitreje izbral recimo top 3, ne. Na tak način sem pravzaprav 3 največje trge, se pravi Slovenijo, Italijo in Avstrijo, a ne, označil in vidim, da na teh trgih je realizacija slabe 4% boljša kot v enakem obdobju lansko leto, ne. To je bil zdaj en primer. Klik na neko belo površino je takoj označil filtre, vedno pa imam možnost tudi izbrati tukajle zgoraj tale ponastavi. Ta ponastavi je krasen gumbek, zaradi tega, ker vedno Power BI si malo zapomne, kaj sem nazadnje gledal, ne, in včasih je treba tegale klikniti, zato da gremo na čisto sliko in se vrnemo nazaj, torej nič ne moremo ukvarjati, a ne. Zdaj se bom vrnil nazaj na dashboard, se pravi, če kliknem tukajle na dashboard vodstvo, se vrnem nivo višje in tako na tak način pravzaprav grem iz dashboarda v globino in kot smo videli, lahko z nekaj kliki pravzaprav pridem še v neke detajle in delam neke podrobne analize. To je bil zdaj hiter nekako demonstracija, ne, kako pravzaprav lahko
kako lahko organiziramo te naše reporte, kako lahko naredimo generalen dashboard. Zdaj bomo pa šli naprej in se bomo pravzaprav bolj ukvarjali s tem, kako razvijamo data storytelling kompetence. Se pravi, nekaj malega sem že zdaj tukaj tudi pokazal, ampak v praksi smo kar nekaj časa iskali neke delavnice, kako pri menedžerjih, kako pri vodjih, pri uporabnikih poročil pravzaprav razviti to kompetenco. In najprej smo mislili, da morajo znati malo več razvijati, pa če bojo znali razvijati, bojo znali tudi brati, pa tako naprej, ampak v praksi pa se je izkazalo, da najboljše je, da postavimo dobra vprašanja in z vsakim vprašanjem, če želimo odgovoriti nanj, moramo pravzaprav poznati določene trike branja poročil. In tako bom jaz zdaj poizkusil tehle 6 primerov razrešiti in dajmo se lotiti kar prvega. Torej, prvo vprašanje se glasi, ali prodaja v zadnjem četrtletju v primerjavi s preteklim letom pada ali narašča? Katera skupina ima največji absolutni odklon? Torej, skupina artiklov je bila mišljena. Zdaj, tukaj v tem kontekstu je bila mišljena veleprodaja, lahko bi tudi v malo prodajo vstopil, pa bom tokrat kar ostal, ker nam je že to poročilo malo znano, da ne bo preveč novosti. In govora je bilo v zadnjem kvartalu, se pravi, ali zadnji kvartal pada ali narašča, je bilo vprašanje. Zdaj, generalno gledano leto year to date, torej do danes, imamo dobrih 6% rasta. Če pa jaz tukaj samo kliknem na Q3, to so take fine možnosti, ki jih Power BI omogoča, oziroma če jih implementator spretno uporabi, je, da samo kliknem na Q3. Že prej povedano, pa je druga možnost ta, da nekako z povlekom takole označim te 3 stolpce. Torej, nekako 2 možnosti imam. No, še tretja možnost, torej označim, kliknem nekje na belo površino, še tretja možnost bi bila, da bi kliknil na prvega, potem pa pritisnem tipko Ctrl in kliknem na drugega in še tretjega. Torej, če želim več elementov označiti, potem to počnem s tipko Ctrl. No, tukaj zgoraj vidimo rezultat, se pravi slabih 12 milijonov prometa smo realizirali v zadnjem kvartalu, torej v kvartalu Q3, kar je 6,85% manj kot v preteklem letu enako obdobje. Zdaj, jaz niti nisem kaj dosti razlagal, da tale siva barva je pravzaprav previous year. No, vidi se to sicer tudi v legendi, ampak načeloma v našem vizualizacijskem standardu več čas govorimo to, da barvasti stolpec je actual, to je tisto, kar opazujemo, in sivi je benchmark. Lahko bi bil tudi kakšen planski podatek še zraven, včasih imamo vse 3 in tako naprej, skratka odvisno od same prakse pri posameznem podjetju. No, skratka, kaj je še bilo vprašanje? Vprašanje je bilo, katera produktna skupina je pravzaprav ima največje absolutne odklone. Se pravi, tukaj bom uporabil možnost sortiranja v tabelah. Če kliknem, tukaj imam absolutno deviacijo in tukaj imamo relativno deviacijo izračunano, to je zelo fajn, da imamo, vedno tudi v taki tabelci prikazano. In če kliknem na ta stolpec, pomeni, da sem uredil padajoče oziroma po tem stolpcu. Če kliknem še enkrat, se bo zadeva še enkrat v krog obrnila. Torej, na nek način največja negativna deviacija je pri cestnih kolesih in največja pozitivna je pri mestnem kolesu. Se pravi, tukaj se lepo vidi, kako določene skupine vendarle pokrivajo druge, in to je ta globina teh podatkov, ki nas zanima. Ok, vse skupaj bom odznačil in se nekako lotil v reševanje naslednjega primera. Pri Tomažu Velikonji prodaja v zadnjih 2 letih pada. Drži ali ne drži? Vrnil se bom na to isto poročilo. Če bom kliknil na Tomaža Velikonjo, vidimo, da ima tukaj Key Account Manager, to je fajn, ker si lahko pravzaprav posameznik klikne pa vidi svoj portfelj. Kaj je pa pravzaprav tukaj en tak detajl, je, mi smo uvedli v svoj dizajn poročil tukaj na levi strani eno to vrstico oziroma stolpec,
v katerem ponujamo uporabnikom eno možnost pogledati na te KPI-je, torej na to poročilo, malo na drugačen način. In tako smo uvedli recimo v tem poročilu, da ko kliknemo na Key Account Managerja, lahko tukaj kliknem na tale gumbek in se mi bo pokazal drugačen pogled. In zdaj vidim, da Tomaž Velikonja ima tole trendno črto mačkam padajoče, kar pravzaprav, ja, žalost Tomažu v 2 letih, v dobi 2 let, pada prodaja. Tako da bo mogel tukaj poiskati noter v podatkih, kje so razlogi, lahko gre kar po partnerjih, pa gleda, kako posamezni partnerji ali naraščajo ali padajo in pravzaprav naredi nove prodajne strategije. S klikom na bazični tale gumbek se vrnem nazaj. Tudi zelo aktualna so pogajanja, zdaj prihajamo počasi v ta novoletni čas obiskov in tako naprej. Je zelo fajn, da imamo tudi recimo kartico za partnerja. Včasih to zelo pogosto se delajo kakšni takšni primeri, kjer pravzaprav vse na enem mestu hočemo videti. Tukaj imamo zdaj zgolj realizacijo, lahko bi pa imeli tudi kakšne še terjatve in kakšne točnosti dobav in tako naprej. Skratka, kar precej enih stvari bi se dalo tukaj zvizualizirati. Tako da ja, nažalost Tomažu res realizacija pada. Ni še dramatično, ampak tisti trend bo pa treba obrniti navzgor. Kakšna je skupna vrednost zapadlih terjatev Viral mizarstva nad 30 dni, me zanima. Ok, zdaj smo bili malo v realizaciji, zdaj bomo šli pa malo bolj proti finančnemu poslovanju. Zato se bom vrnil na dashboard, nivo višje in poizkusil poiskati terjatve obveznosti. Tukaj vidim, da imam sklop kazalnikov. Se bom kar kliknil na enega izmed kazalnikov, zato da se prestavim v globino. Torej, trenutna naša vrednost terjatev je za 575 tisoč evrov, kar je delež od letnega prometa dobre 3%. To je kar verjetno dober rezultat, ampak vendarle moramo pa, to je ena taka materija, ki jo moramo vsa podjetja ves čas nadzorovati. Naša dobra praksa kaže, da je dobro povedati, kaj je tisto, kar še ni zapadlo, potem pa kar zamuja, 1 do 5, 6 do 30, 31, 60, 60, 90 in nad 90. Vprašanje je bilo, se pravi, kakšna je skupna vrednost zapadlih terjatev. In ja, kako smo že rekli, nad 30 dni. Če hočem dobiti nad 30 dni, potem bom v bistvu izbral takole najlažje kar s povlekom in vidimo, da je več takšnih, ki ustrezajo temu kriteriju. Tukaj zgoraj vidimo starost, iz katerega meseca so, tukaj pa vidimo partnerje, tukaj vidimo detaljne fakture. Se pravi, zdaj, tole je že izbrano. Če bom hotel še v drugem grafu izbrati in dodati v filter dodatno zahtevo, potem moram držati tipko Ctrl na tipkovnici, kliknem na naziv in zdaj se mi je pravzaprav prefiltriralo vse ostalo na samo ta izbor. Se pravi, izbrano imam tukaj 3 stolpce in tukaj enega in tukaj vidimo tudi to tabelco. To tabelco bi lahko tudi povečali, jo izvozili v Excel in tako naprej in tako naprej. To je bil zdaj case številka 3. V 4. gremo pa malo v proizvodno. Radi bi videli, kateri dan v mesecu marcu je proizvodnja dosegala najnižji OEE in zakaj. Malo bom pojasnil na hitro tudi samo definicijo kazalnika. Vrnil se bom spet nivo višje in poizkusil razložiti oziroma poiskati odgovor na to vprašanje. Se pravi, v sklopu proizvodnje vidim, da tukaj je kazalnik OEE. Gre za Overall Equipment Efficiency. Pravzaprav je to ena zelo uveljavljena metrika, kako meriti izkoriščenost proizvodnih kapacitet. In produkt, torej pomnožiti moramo kakovost, torej koliko odstotkov je bilo dobrih kosov, zmogljivost, torej koliko kosov smo naredili napram tistemu, kar bi teoretično lahko, to so torej norme, doseganje norme bi lahko rekel, in pa razpoložljivost, koliko časa je stroj sploh delal. Norma
se pravzaprav računa samo na čas, ko je stroj dejansko delal, ne. Tako da je treba gledati tudi, koliko časa je dejansko stroj stal, ne. No, in v praksi, če tole troje pomnožimo, potem dobimo OEE, a ne, ki je seveda, ker so vse te pod 1, a ne, najnižja izmed vseh. Torej, če zdaj kliknem na tale kazalnik, a ne, na tale plošček, se bom spustil na nivo poročila. In v bistvu moram najprej, gledam, kaj se mi recimo tudi precej trudimo v reportingu je, a ne, da tam, kjer je to pomembno, a ne, dajemo tudi datume zraven, ne. Vidite, recimo OEE 28.8. do 3.9., ne. Na desni strani pa vidimo, da je to izbran week 36, a ne. Zdaj, glede na vprašanje, moram najprej pravzaprav časovno prefiltrirati to poročilo, da bom gledal samo marec. Najbolje bo, da najprej tale filter odstranim, torej tukaj se zdaj nekako učimo uporabe tega filter pana na desni strani, a ne, in pravzaprav je treba razumeti, da lahko filter postavimo ali na vse page, torej to pomeni, da tukaj imam jaz cel set poročil, a ne, oziroma strani, in če tukaj all pages pomeni, da kar tukaj spreminjam, pravzaprav spreminjam na vseh teh poročilih. Lahko bi imel pa samo on this page, to pa pomeni, da bi se ta filter nastavil tukaj, ostali pa bi ostali pravzaprav nefiltrirani, a ne. No, v mojem primeru bom zdaj pravzaprav izbral tukaj mesec iz koledarja, torej mesec marec, in ja, iščem vizualizacijo, ki mi bo pokazala, kakšno je stanje. Tole so stroji, ne, tukaj, tisti, ki so rdeči, ne dosegajo ciljnega OEE, tudi rumeni ne, ampak ni tako kritično, modri so okej. Tukaj spodaj imam izmene, tukaj imam artikle. Tole je časovnica. Okej, v proizvodnjah so blazno pomembni tedni, zato so tukaj tudi wiki, a ne, in če bi jaz tukaj kliknil na week, recimo 12, bi se mi vse lepo prefiltriralo na to. Okej, zdaj, kaj bom naredil je, da bom si tale graf malo povečal, se pravi, za marec imam tukaj tele tedne že zlistane, tako da bom sam tale focus mode uporabil, kar mi omogoča, da se pravzaprav ta grafik poveča čez cel ekran. No, tako mi je zdaj lažje gledati neke časovnice, tale modra, temno modra črta pravi, to je OEE, te so pa pač kakovost, zmogljivost in razpoložljivost, ne. Kaj ugotovimo je, da je 16. marec bil tisti, ki je bil najslabši dan, a ne. Vidimo tudi, da je razlog nekako v zmogljivosti bil, a ne, se pravi, je bilo premajhna dosegana norma, ne. Ena stvar, ki zelo pomaga, a ne, je, da pravzaprav takole, ko se z miško postavimo v grafiko, dodamo še vse te podporne metrike, tako je lažje razumeti, koliko je bilo dobrih kosov, koliko je bilo izmeta, vidim, tukaj imam vse lepo izpisano in prikazano, a ne. To je kvalitetna vizualizacija, ko imamo še te meta podatke zraven. Vrnil se bom nazaj. Hotel sem klikniti na 16. Če kliknem na 16. se mi je prefiltrirala celotna vizualizacija oziroma vse vizualizacije na ta dan in tudi vidimo, da je pravzaprav bila težava v prvi izmeni, zato bom dodal v nabor še prvo izmeno, a ne, in ko pravzaprav pogledam tukaj že tele kazalnike, vidim, da je bila pravzaprav težava v doseganju zmogljivosti, a ne, celo lepo vidite, vse lepo na dan zračuna, vse prikaže in vidimo, na katerih strojih smo imeli težave. Se pravi, pol proizvodnje je funkcioniralo super, druga polovica je imela težave, tukaj tudi vidimo, kateri artikli so bili problematični, nekateri sploh ne, nekateri pa ja. In na tak način, ko pravzaprav iz celotnega proizvodnega sortimana, vseh dogodkov, ki jih je res lahko zelo veliko v določenih tovarnah, a ne, se pravzaprav sfokusiramo na točno določene izzive, ne. Tako smo pravzaprav z ekipo veliko bolj fokusirani in se pravzaprav ukvarjamo s problemi, ki so dejanski problemi, ne pa ki so najglasnejši problemi. Nadaljujemo. Se pravi, število ur odsotnosti je letos v primerjavi z enakim obdobjem preteklo leto naraslo. Drži, ne drži? Se pravi, včasih se reče, letos pa toliko manjkamo, vsi manjkajo, v tem oddelku pa vsi manjkajo, ne. Zdaj, a je to res, ali to ni res, ne, to bi me zdaj zanimalo. Tako da, zdaj se bom z miško tukaj kar pokazalo, bom šel v HR in pravzaprav vidim, da imam cel set poročil z tega segmenta. To so res ena taka sinteza številnih dobrih praks,
Jaz bom tukaj samo majčkeno poklikal, da majčkeno dobite občutka, no, kako se lahko prestopite, ne, k stvari. Recimo tukaj najprej imamo eno tako poročilo, ki je struktura zaposlenih, vidimo, kako se je skozi čas število zaposlenih spreminjalo, povečevalo v tukem primeru večino časa, ne, tukaj vidim, koliko časa so zaposleni ljudje v našem podjetju, ne, tukaj vidimo, da je 23 takšnih, ki so že nad 35 let v podjetju, tukaj vidimo pa stopnje izobrazbe, tukaj vidimo po starosti. In če bi rekel, ok, mene pa zanima, kateri bojo šli recimo malo v penzijo, pa da me to ne bo presenetilo, bom kliknil na ta stolpec in pravzaprav vidim, ki imam 3 v logistiki, 25 v proizvodni, 2 v nabavi in tako naprej. Skratka, eno zelo tako uporabno poročilo, ki velikokrat ne znajo podjetja odgovoriti, koliko pa imate zaposlenih, joj se ne znamo prešteti čisto točno, ker je metodologij štetja lahko več. Ok, tukaj imamo eno fluktuacijo, torej prihodi, odhodi, je fajn spremljati, kje se dogajajo, vidimo, da imamo nenormalno veliko prodaji, zanimivo nekaj pričakoval, ker proizvodnji, pa ni. In zdaj pa pridem že do tega pagea absentizma, ki torej poroča o tem, zakaj so bile pravzaprav odsotnosti. Tukaj vidimo eno tako zanimivo kategorizacijo, a je to strošek podjetja ali je države, a je planirana ali neplanirana. Ker če kliknem na planirano odsotnost, to je redni dopust, starševski dopust in tako naprej. Neplanirana odsotnost so pa boleznine in tako naprej. No, in če zdaj tukaj malo pogledamo, v generalnem smislu vidimo, da je bolnišk bilo več, oziroma odsotnosti je bilo več. Zdaj, če bi pa hotel prav bolniške gledati, bi pa lahko šel tudi po posamezni kategoriji, tukaj le pogledati, pa bi potem videl. Ampak v splošnem vidimo, da ta trditev pravzaprav drži. Potem pa še zadnji use case, in sicer v nekaj minutah pripravite napoved prodaje po kupcih do konca leta, za zadnja 2 meseca uporabite povprečje preteklih 10 mesecev. Tukaj bom poskusil biti res spreten in reči, ok, kakšen en tak forecast bi rad naredil, pa dobil sem tako že kar jasno navodilo, uporabi povprečje 10 mesecev, pa da vidimo, kaj se bo zgodilo. Se pravi, ok, tukaj imamo še kršitve, nadurno delo, neizkoriščen dopust, pregled delovnih ur, mesečno poročilo, recimo taka zelo uporabna stvar, pa tudi posebej v času covida, smo imeli predvsej te dnevno poročilo, koliko nas pa sploh je danes, koliko je zaradi covida manjka ljudi in tako naprej. Skratka, tudi ena taka fajn zadeva, da sploh veš, kdo je v firmi, pa koga ni. Ok, zdaj se bom pa vrnil nazaj v prodajo. In sicer veleprodajo, da ostanem pravzaprav nekako v isti zgodbi. Malo prodaja je pravzaprav identična, samo da nimamo partnerjev in tako naprej. Jaz bi zdaj rad naredil forecast prodaje po partnerjih do konca leta. Zdaj, to pa tukaj le težko naredim tako na hitro, in lahko bi, zdaj, kaj jaz rabim? Pravzaprav rabim nekako po mesecih za vse tele partnerje narediti hitro eno vrtino tabelo, pa pol malo zračunati, pa narediti nek forecast. Tako da, zdaj bom to uporabil tukaj le eno orodje, Analyze in Excel. To je orodje, pravzaprav, to je ta ekosistem, o katerem jaz govorim. Se pravi, zdaj bom pravzaprav odprl Excel, ki je povezan neposredno na to poročilo. Kar v praksi pomeni, da ta Excel sam v sebi nima nobenega podatka, ampak bo vse podatke pravzaprav Power BI sproti preračunaval in tudi on bo pozoren, a imam sploh pravice ali ne do tega poročila. Torej, če bom slučajno odprl to poročilo, pa ne bom imel dostopa do tega poročila, mi ne bo pokazal številk. Torej, tudi z tega varnostnega vidika, to je neprimerno večje. Mene včasih strese, kakšne podatke se vse pošilja po Excelih. Tukaj je varnostno res kar lepo poskrbljeno. In zdaj, tisti, ki ste mojstri Excela, tam smo vas videli, vas je kar veliko, vam bo hitro jasno, tole so vrtilne tabele, samo da nimam samo ene tabele, ampak se pravi enega vira, ene virne tabele, ampak jih imam več, in to pravzaprav zdaj sestavljam. Če je model lepo narejen, potem so tudi lepo po mapah, kakšne stvari urejene, so lepo poimenovani tabele in pa tudi sami stolci, in potem lahko hitro to tudi zlagam. Se pravi, kaj bom zdaj jaz potreboval? Jaz rabim partnerja in bom dal tukaj kar partnerja v vrstice,
se mi bo zložilo, potem bom potreboval tukaj le metrike, pa bom šel kar paket osnovnih metrik, torej prodajna vrednost v evrih, se pravi PRO prodaja, prodajna vrednost evrih. Pač, kaj se naučiš teh naših for, pa potem pa šibajo stvari, ne. Se pravi, zdaj imam že tukaj zgrajeno realizacijo, pa še koledar rabim, ne, se pravi, mesec bom dal v stolpce, cankala. Cool, zaenkrat sem zadovoljen. Ja, seveda, malo bo treba pofiltrirati, tole je trenutno za vsa leta, ne. Zato bom dodal še tukajle iz koledarja letnico. Takole. Cank, izberem cank, izberem 2023, 2022 so bili zadnji podatki tukaj, ne. Bomo se delali, da smo leta 2022, takole, ehala. In zdaj imam do oktobra, okej. Zdaj, v samem, zdaj sem kar v brskalniku tukaj zgoraj, ne, je majčkeno boljša izkušnja in več orodij imamo, če odpremo to zadevo v namizni različici. Tako da bom zdaj samo tole, okej. Da mi ga odprem na mojem drugem ekranu in mi ga naloži, ga pripeljem na ekran, ki ga delim z vami. Gremo tukajle zgoraj na načrt in rečem, da skupnih vsot ne potrebujem, v redu. Takole. Če vsebina, v redu, strinjam se, da to hočem narediti. Tukajle bom naredil average formulo, cankala. Malo bom poenostavil, da bom hitrejši. Se pravi, nov update, cank, sum, pank. Cank in nekako v nekaj trenutkih pridem do še tukaj, bom popala eno bližnjico uporabil za izračun sume 67 milijonov, ne, se pravi, pri trenutni realizaciji, če se vrnem nazaj, se pravi, imamo 40 milijonov realizacije, ne, na podlagi te formule, ki sem jo naredil, ne, sem zelo hitro naredil forecast. Kaj mi tukaj zelo pomembno je to, da ko bom jaz tole shranil in bom jutri odprl to datoteko, se bodo te številke vse avtomatično posodobile, zaradi tega, ker ko se Power BI osveži, se osveži seveda tudi tale Excel. Tako, to kot ena ideja, ne, kaj je to analitični ekosistem, a ne, in če je to vse lepo urejeno in je vse nekako, da vsi podatkovni tokovi, priprave podatkov tečejo, so modeli zgledno razviti, so lepo poimenovani, je potem uporabniška izkušnja na Power BI-ju lepo dovršena, potem je pač to eno tako veselje uporabljati in v bistvu razvoj data-driven kulture je potem tako avtocesta, ne. Zdaj, kaj smo danes tukaj hoteli nekako pokazati je, kako te data-driven delavnice nekako potekajo. Zelo, zelo fajn je, da ta data-driven oziroma data storytelling delavnica poteka v živo, da je v bistvu na tej delavnici, da so ljudje iz istega oddelka, ljudje, ki berejo ista poročila, ker je blazno zabavno je, ko damo eno vprašanje, pa dobimo tako pri 6 ljudeh, ne vem, 4 različne odgovore, pa se pol pogovarjamo, zakaj pa, kako si pa ti prišel do tega, pa kaj pa drugače, kaj pa je to, kaj pa je res, kaj pa je sploh res. In mi je prav fascinantno, ko isto poročilo beremo, pa ga različno preberemo, kaj šele, če beremo različna poročila, a ne. Prav res zanimivo, no. Včasih delamo tudi večje skupine, pa online, ampak vendarle je pa tako ta diskusija o tem, kaj sploh gledamo, na kakšen način gledamo, torej, da gledaš svoje podatke in odgovarjaš na neka konkretna vprašanja, je to res fajn. Zelo dobro pripravo je treba narediti, se dobro premisliti te scenarije, da pravzaprav vsak izmed naslednjih scenarijev je vsebinsko majčkeno bolj zahteven, pa tudi se pravi, da moraš določeno kompetenco imeti, da se naučiš, tako da
prvi del razvoja te delavnice, se pravi priprava, potem v drugem delu naredimo predstavitev in demonstracijo, se pravi, to pravzaprav na nek tak način, kot sem jaz to danes pokazal, se pravi, najprej naučimo uporabljati, tako je pa enojni klik, dvojni klik, pa tako naprej. Potem je samostojni case in pa na koncu še recenzija. Tako da, to je ena taka fajn delavnica, ki jo vam priporočam, tisti, ki ste Power BI razvijalci, dajte jo delati za svoje bralce, boste videli, boste imeli ful dobre rezultate. Če pa nas potrebujete, pa nas boste tudi... Tina, si dala tukaj drugo anketo, kaj ne? In sicer, Tako, drži. Odprla sem en obrazec, odprla sem obrazec, kjer lahko pravzaprav zabeležite, tisti, ki imate Power BI, ga uporabljate, zabeležite svoj interes po usposabljanju, se pravi za napredno branje vaših podatkov. Tisti, ki ste pa mogoče bolj na začetku, pa potrebujete samo kakšne strateške usmeritve, pa prav tako lahko se tukaj označite svoj interes, pa se potem naknadno slišimo, pa pogledamo, kaj lahko naredimo skupaj. Super. Tako da bi vas prosili, da to tukaj nekako odgovorite na tale vprašanja. Ok. Se pravi, so mogoče bila še kakšna vprašanja, Tina? Smo šibali tako hitro, da ni bilo časa tipkati? Smo prejeli eno vprašanje in sicer bolj v smislu, ali ker se webinar snema, če bo tudi posnetek, in sem odgovorila, da webinar se snema in bo tudi v naši videoknjižnici, najverjetneje že jutri, prejmete ga pa tudi preko e-maila v svoje poštne predale. Tako da to je pa tudi zaenkrat to, kar se tiče vprašanj. Ok, velja. Nasploh bi povabila midva na koncu tega webinarja še v našo videoknjižnico. Ne vem, koliko jo že poznate. Pridite na našo spletno stran in poizkusite najti med videoknjižicami vsebine, ki vas zanimajo. Veliko enih materialov smo že pripravili v preteklosti, ki so zelo usmerjeni ali na vsebinsko področje ali bolj na tehnološko področje, tako da jaz mislim, da se za vsakogar kakšna zanimiva tematika najde, no. Tako da, vabljeni. Mogoče samo še odgovorim na tole eno vprašanje oziroma komentar. Se pravi, piše, da bistvo Power BI-ja je modeliranje in ni bilo poudarjeno. Kaj o tem bi sicer mogoče Rok lahko povedal, je pa današnja tema dejansko o vizualizaciji, o branju podatkov, o vrtanju v podatke, tako da smo mogoče to temo modeliranja dali majčkeno na stran. Pa zagotovo bo v naslednjem letu več takšnih tematik na naših webinarjih, kjer bomo več govorili o modeliranju in ostalih tehničnih vsebinah. Drži, pa tudi kar se tiče modeliranja, je tudi nekaj vsebin na tejle naši videoknjižnici, pa tudi sicer imamo eno najbolj obiskanih delavnic, je BI Akademija. Na BI Akademiji pravzaprav celoten fokus na pravilnem modeliranju, se pravi, kako tabelce med sabo povezati, zato da potem te interacije pa filtracije delujejo, kako pisati DAX formule in tako naprej. To je res cela znanost. Mislim, dobro narediti BI model v Power BI-ju je pač na koncu vedno lahko rečemo, če je preprost, je dober, ampak včasih so vsebine zahtevne in je težko narediti preprostega. Tako da je tukaj majčkeno tega gušta, kako pa pravzaprav te izzive rešiti. Tako da, to je pač naše življenje in to radi delamo in vabljeni, da se nam pridružite.
Še eno vprašanje je prišlo, in sicer se mogoče da dobiti demo bazo podatkov za učenje. Zdaj samo demo bazo za učenje ne, kot je rekel Rok, na naših BI akademijah delamo na naših demo bazah in tudi tam potem modeliramo in vizualiziramo, ne. Je pa na naši spletni strani so objavljeni vsa demo poročila, ki jih je Rok danes tudi pokazal, tako da naša spletna stran je kar ena taka dobra baza za izobraževanje. Malo jih prelistajte, vkolikor bi bilo pa kakšno bolj dotično vprašanje, smo pa vedno na voljo na naših mailih, na infomailu, pa se potem pogovorimo, kako lahko vam pomagamo, no. Tako. Vsa ta poročila, ki smo jih danes kazali, so tukaj pod rešitve tudi dostopna. Ni tega dashboardinga, ker tega dashboardinga ne moreš embedati na enostaven način v pač spletno stran, ampak so pa posamezni pagei, posamezni reporti in so interaktivni, no, tako da se da klikati po njih in vse te zgodbice, torej data storije, se tudi lahko potem kasneje sami preizkusite in poklikate in pridete do odgovorov. Tako. Prejeli smo še eno zahvalo za dober pregled možnosti uporabe. Hvala za pohvalo. Je pa tako, no, naj nekako zaključim današnji dan s to mislijo, da smo dejansko celo leto ustvarjali vsebine o dobrih praksah uporabe Power BI poročil, se pravi, veliko od tega je bilo data storytellinga že pripravljenega materiala za prodajo, kadrovanje, proizvodnjo, finance. Predvsem za ta 4 področja je bilo te vsebine v letošnjem letu pripravljene veliko. Še enkrat vabljeni v video knjižnico, poglejte si, jaz pa mislim, Rok, da si ti danes dobro zaključil ta naš cikel dobrih praks za data storytelling delavnico in najlepša ti hvala za izčrpno predavanje, Rok, in da si si vzel čas in pripravil tole danes za nas. Hvala ti. Z veseljem še kdaj. Bodite lepo, se vidimo kaj. Čau. V naslednjem letu. Adijo, lepe praznike, lep december. Čau. Adijo.